Dobrodošli u make-up video, konačno sam ga naredila, vem da ste ful čakali. Da ne preč dolgo vezim, ta video bo razdeljena na sekcije, torej če eno zanima sam puder, če eno zanimajo sam senčke, umetne trepalnice. V videu razdeljena na sekcije, ne vem, daš, tapneš gor in vidiš sekcije, ali pa miško daš gor in vidiš sekcije in bojo tudi poimenovane. Torej začela bom pri osnovah in naredila tak dnevni make-up look in potem ga bom tudi stopnjevala v večernega in to je pol končni rezultat. Nekdaj sem nazadnje imela tako močen make-up, ker pač nikamor ne gremo, a ne. Ja, uživajte v videu. Okay. Prvo kot prvo je priprava kože. Vedno si treba umiti obraz, tudi če nimaš make-upa ali pa karkoli na obrazu. Jaz si umijem obraz s čistilno peno in potem grem še čez micelarno vodico. Teh je milijon na trgu, no, jaz sem trenutno to. Rada grem tu okoli nosu, v očeh, ker je pač kak ostanek mogoče make-upa. Torej, ful pomembno je, da imamo čisto kožo, sploh če imamo kak poseben dogodek. Ko si očistiš obraz, podreš ta pH kože, zato so toniki tukaj. Tonik ni čistilo, tonik uravnava pH kože. Jaz imam tega že ful znucanega od Afrodite, pač en tonik si navadite, ne ga dati na vatico in si pač drgnite, dajte si na roko ali pa drg na faco. Si potapkite po obrazu. Torej, tonik ravna pH kože, ki si ga malo vzijo, kadar si očistimo obraz. To je to. Naslednja stvar. Vlaženje kože. Vsi si moramo navlažiti kožo. Tisti s suho kožo sploh in pa tudi tisti z mastno kožo. Ne misli, da če imate mastno kožo, da se je ne vlaži. Isto se mora vlažiti, ker če ne vlažiš mastno kožo, ji sporočaš, da nima dosti vlage in potem se še bolj masti. Torej, ja, jaz imam mastno kožo na tej coni, tukaj, čelo, nos, brada, pa si povsod čisto namažem. Krema ta ne naredi mastnega, v bistvu obraz sam proizvaja to maščobo. Torej, obraz je pripravljen, malo bom počakala, da se krema vpije. Jaz si občasno, sploh če si dam kako močno šminko ali pa tudi če si ne, no, si naredim peeling ustnic. To imam zdaj kar en random od Essence peeling. Ker imam ful take, to smo razpokane ustnice in mi to ni všeč. Nanesla si bom še vazelin, zdaj ko sem si odstranila piling. Ok, ko je koža pripravljena, je načeloma naslednji korak kak primer. Jaz primerjev ne uporabljam, ker se mi zdi, da imam samo preveč plasti pol na koži. Mogoče kak mat primer za po čelu, če je res, ne vem, poletje ali pa da ima nekdo res ekstra mastno kožo, bi ga dala na čelo, ampak osebno jaz jih ne uporabljam in so bolj pomembne druge stvari, kot je puder, concealer itd. Če bi jaz zdaj imela temne podočnjake, ful močno rdečico, bi uporabila barvno korekcijo, ampak je nimam, tako da je ne bom uporabila. Zdaj, kar se tiče barvne korekcije, če imate ful rdečico, tukaj jaz imam malo, ampak to ni treba korigirati, to ni tako hudo, ampak če imaš res one, ne vem, da imaš žilice popokane ali pa da si pač naravno bolj rdečkast, uporabiš zeleni korektor. Če vidite, kdaj one zelene, oranžne, vijolične, taki korektorčki so, tisto je barvna korekcija. Tega si ne naneseš na debelo, ti se samo tako potapkaš in pol korigiraš barvo. Torej, če imaš rdečico, uporabiš zeleno, če imaš temne kolobarje, uporabiš oranžno. Potapkaš samo tam, kjer imaš temne podočnjake. Recimo, če imaš bolj rumenkaste podočnjake, kar tudi nekateri imajo, takrat uporabiš pa vijolično. Torej, te barvni korektorji so za korekcijo barve. Jaz zdaj tega ne bom naredila, ker nimam kaj za korigirati. Recimo, te nepravilnosti, ko imam tu, recimo, imam malo drugačno barvo okoli ust, bolj tu sem malo rdeča, malenkost imam temne podočnjake, ampak vse to se da skriti s pudrom z konsilerjem. Zdaj, tisti, ko imate pa res one kolobarje, vam pa to predlagam. Torej, oranžen korektor pod očmi in za rdečico zelen korektor. Jaz bom prišla zdaj kar na puder. Vem, da lahko izbira pudra fulkrat lahko težka, sploh pod onimi umetnimi lučmi v trgovinah. Probaš si na roko, pol daš na obraz in je čist druge barve. Torej, kar se tiče podlage, torej pudra, najprej se moraš odločiti, da hočeš močno prekrivnost, srednjo prekrivnost ali čist lahko prekrivnost. Jaz recimo bom rekla, da sem nekje vmes, če si že dam puder, imam rada, da mi malo prekrije, da nisem pač čisto ni lahek. Razumem pa, da ene punce nimajo tega rade. Imaš pa one, ko si full heavy foundation hoče dati na obraz, recimo predvsem tiste, ko imajo akne ali pa mogoče več nepravilnosti.
Recimo, jaz osebno uporabljam pudre od Makeup Forever, to so profesionalni pudri, dobi se jih v Sloveniji, bom dala link v opis na Alo Makeup Store. Jaz sem te pudre spoznala prek YouTube-a in pol, ko sem šla delati tečaj za vizažistko v Carbos Makeup Center, smo delali vse s temi Makeup Forever pudri, tako da sem bila ful vesela. Trenutno so mi najljubši te mat pudri, ker jaz nimam rada, da imam mat obraz, ampak te pudri so mat, ampak hkrati so pač velvet. Mat velvet skin, to pomeni, da niso oni suhi pudri, ampak taki še vedno ti da nek sijaj kože, ne? Pa so res ful obstojni, tako da če si dam puder, si dam tega. Doskrat pa tudi tega uporabim tekočega, maja pa tudi v stikih, ti se mogoče bolj za suho kožo. Ta je pa tak lahek pa in če hočeš malo več prekrivnosti, si da še eno plast. Tako da ta je tak najbolj, bom rekla, najbolj popularen. Jaz bom pa danes izbrala te mat pudre. Torej, kako izbrati ten pudra? Ko bote šle v trgovino, kjerkoli si kupujete make-up, DM, Miller, kjerkoli druge, ne probati pudra na roko, ker roka je čist druge barve, čist drugi odtenek. Tudi ne probati na vrat, ker vrat je ponadi svetlejši, temnejši, mislim, različne barve. Ampak si ga probaš tu na čeljusti, torej tak si pobarvaš in vidiš približno, a je, ali pa na ključnici, torej tukaj, torej da se pol vse ujema s tvojim telesom. Verjetno vse hočemo, da se naš obraz ujema s preostalim delom telesa, tako da je mogoče fajn, da probaš tu in tu in si pol nekje vmes. Jaz ful rada mešam pudre, ker se moj ten spreminja skozi leto, zima, poletje sploh je ful razlika, jaz sem ful temna poletje. Pa zdaj recimo kot fake ten uporabljam, nam prvi dan je ful temen, pol je vedno manj, tako da mešam, če uporabljam puder, kar ga... Tudi jaz bom zdaj v bistvu probala, kjeri puder mi paše, ker ga nisem nosila že 3 mesece po moje. Po moje bo krta temen, zato ker sem... Kot sem rekla, imam fake ten na sebi. Ali preveč sem ga vzela? Ampak ja, ko probate puder, ne ga ful na debelo naneste, probajte ga zblendati v brado. Ja, mislim, da bo ta cool. Glih prav, v bistvu ne mrabila mešati. Zdaj, če je hotela svetlejšega, dam pač svetlejšo barvo zraven. Jaz imam vedno nekje enega malo svetlejšega, enega temnejšega, pa ne zdaj ful otenkov narazen. In pol mešam, daš pikico svetlejše, če vidiš, da ti je pretemno. In je ful praktično, namesto, da si kupiš nam 10 različnih pudrov na leto, si kupiš 2 in mešaš. Vem, da je to včasih malo nadležno, ko se ti zjutraj modima, se hiter navadiš. Še ena stvar, ko greš v trgovino po make-up, so tiste umetne luči, se zgleda čist drugače in pol priješ ven na svetlo in je čist drug puder. Vzameš si eno tako ogledalo zraven, greš ven iz trgovine, se pogledaš na dnevni svetlobi in boš videla, kaka barva je cool. Meni osebno drugerijski pudri so všeč od Maybelline, Fit Me, je tudi mat, pa ni oni suh mat. Pol imaš od L'Oreal True Match, kaj še Bourjois, Healthy Mix mi je všeč, v bistvu, zdaj se je ful vse izboljšalo, ful boljše pudre imaš na trgu. Ne vem pa od katri se res nikoli nisem probala pudre in jih kar hvalijo, tako da ne boš da probate, bolj pomembno je mogoče prvo, da si barv najdete in pol vse ostalo. Zdaj, kak nanašati puder, imaš različne stvari, imaš recimo gobico, meni najljubšo, pol imaš take čopiče, malo bolj fluffy in pač tak tapkaš not, pol imaš te čopiče, ki so tak najbolj popularni, če se mene vpraša, ampak ne vem, no, jaz s tem sam kremo nanašam po navadi ali pa ne vem, mogoče kaj. Redko kdaj ga uporabljam za puder, ker v bistvu sam vlečeš barvo in se ne enakomerno porazdeli. To je že malo boljš, ker te kot krožnih gibih nanašaš. Gobica pa najboljš, ker naredi ful naravno, ful fajn podlago naredi. Najbolj pomembno je, da jo zmočiš. Ne uporabljati suhe gobice za pudre, ker to je katastrofa, ne gre, pač to ne gre skup. In... ja, jo splakneš čist, da postane tek malo večja, ker prvo je ful mala. In pol jo ožameš in voila! Jaz si dam na roko ali pa na mojo ploščico puder. Nočem kar naenkrat se dati na obraz. In pol ponadi začnem pri sredini, tam kjer rabim največ prekrivnosti. Tu sem malo rdeča danes, ker sem se blagih potušam. Tako da začnem v sredini in to, kar imam pač na gobici ostanke, počasi dajem na ven. Zdaj, če radite prekrivnost, ki je tu, da imate kakje mozole, akne, pač greš tukaj še enkrat čez. Ampak ja, jaz osebno začnem v sredini, ker tukaj imam največ te diskoloracije, pa bom rekla nepravilnosti. Zdaj, če imate ful teh akn mozoljev, jaz vseeno ne predlagam, da greš čez ful težko podlago, zato ker lahko še vedno nam korigiraš vsako aknico posebej z korektorjem.
Fajn je, da je že puder prekril, ampak pol tiste podrobnosti je boljš delati s korektorjem, da nimaš pol po celem obrazu ful težko podlago. Jaz grem često čez veko, kot vidite, imam veke naravno ful temnejše in s tem si v bistvu tako ravnam ten in pol tudi senčilo drugač drži, tudi drugač zgleda, ker ima enakomerno podlago, tako malo, v bistvu barvo moje kože, ker veke imam res ful temnejše, kot vidite. Ta puder bi lahko jaz ful nanesla na debelo, na težko, se ti zdi, da bo teže, ker je pač v bistvu tak, ni ful tekoč, pa ni krem, ampak je nekaj vmes in se ga bi lahko ful na debelo nanesla. Ampak z gobico se ful fajn nanese in ne zgleda sploh, da je mat, težek puder. Zdaj, kajč največ delam porok, to je moj main make-up in ful rada delam poroke. Ful je fajn sploh, ko greš na kako lokacijo. Imaš neveste, ko so pod pritiskom. Ampak večinoma imam tak, nisem nikoli imela one bright zile, no, moram reči. Pa tudi jaz sem ful taka umirjena, tak da zra mene niso neki ful živčne. Bolj mogoče zaradi drugi. Ok, kar se tiče pudra je zame to, ne rabim več, že to je mogoče malo overboard. A še to bi rada rekla, sploh za tiste, ko imate rdečico, je gobica perfektna, ker če ti s čopičem po rdečici delaš to, boš še bolj rdeč, tako da ti noben color korektor ne pomaga. Tako da, ko tapkaš, v bistvu ne dražiš kože in je ful boljš. Za pudrom pride konciler. Nimam slovenskega izraza za konciler, jaz kar rečem tekoči korektor. Je v bistvu kot nek puder, samo da je bolj pigmentiran, torej je bolj prekriv in je namenjen vsem tistim bolj, ne vem, trmastim podočnjakom, mozoljem. Recimo one prav korektorje, ko so taki bolj mastni pa kremni, ti se uporabljam mogoče res na onih ful ogromnih mozoljih, ko pač bi to zdrsnalo iz mozolja, tako da drugače se jih pa izogibam, ker so pretežki. Večinoma se korektor uporablja pod očmi, torej tukaj pač hočemo zakriti podočnjake ponadi in hočemo, da je odtenek pod očmi približno malenkost, ne vem, 2 ali pa en odtenek svetlejši od pudra. To nam tako malo odpre pogled, odpre obraz, osveži obraz, osvetli obraz in pa tudi prikrije podočnjake. Jaz ga kar s prstom utapkam, ker je najbolj easy. Te videle prsti so kar uporabni. Jaz ne bi uporabljala prsto pri nanosu pudra, če sem čisto iskrena, ampak če treba, je treba, če nimaš drugega. Zdaj, kdaj ne uporabiti svetlejši konsiler pod očmi? V primeru, da imaš one izbočene podočnjake, take buhtličke, ne vem, kak jim ne drugače rečem, ampak enem nimajo onih temnih podočnjakov, drtih, imajo tako buhtličke ven. Takrat ne uporabiti koncilera svetlejšega, uporabi isto barvo, kot je puder, ker svetla barva izpostavi in nočeš še bolj izpostaviti nabrekli podočnjak. Tako bi šla tudi z gobico čez, ampak jaz grem kar s prsti, se mi zdi, da je bolj hitro, bolj fajno, grem pa še bolj z gobico. Zdaj, jaz si dam koncealer tudi okoli ust, ker imam malo diskoloracijo in tudi tukaj imam nek mozoljček in uporabim tega, ko je moje barve. Potem tukaj imam malo neke rdečice, nos. Mogoče bom čist malo na vekah uporabila. Ne preveč, nočem preveč stvari imeti na vekah, ker pol gre hiter lahko gubice. Tu bom isto z gobico šla. Eni si daje tudi na čelo, na brado, jaz tega ne delam nekaj pretirano, če ni treba. Na vsakodnevni bazi si dam pod oči ta korektor in sploh ne nosim pudra, ker imam pač si najden korektor, ko je moje barve in si ga samo malo zblendam. Jaz sem uporabila 2 korektorja, ker je en pač v barvi moje kože, za te recimo mozolje ali pa za to diskoloracijo, ker pa hočem svetlejš pod očmi, si pa dam še malo tega svetlega zram tega v moji barvi, v pudre barvi. Zdaj, kak si najti pravilen odtenek korektorja, da bo svetlejši ali pa da bo iste barve kot puder. Sam puder si daš na roko in zram koncealer in pogledaš čisto podobne barve. In če rabiš malenko svetlejšega, si kupiš samo en ful svetl koncealer in si daš sam pikico tega v tega, ko je tvoje barve. Upam, da je to razumljivo. Naslednja pomembna stvar, ko uporabljamo tekoče izdelke, kot so tekoči puder, tekoči koncealer, moramo vedno to zafiksirati s suhim pudrom. Ponavadi imaš 2 vrsti pudrov, imaš te, ko so kompaktni pudri, pa te, ko so v prahu, torej niso
stisnjeni, sprešani. To si tudi rajši vzamem v kakem odtenku svetlejše kot pa temnejše, da si ne poluničim to, kar sem si zdaj naredila. Si grem čez z enim fulerjavim pudrom. Te pudri niso namenjeni za prekrivnost, ampak sem za fiksacijo mokrih oziroma tekočih izdelkov. Jaz osebno imam najrajši te loose powdre, torej pudra v prahu, ta je tudi prozorna, torej nima barve in je res namenjen sem temu, da si fiksiraš vse to. Ta je revolušna. Recimo ta je Fit Me Maybelline, ko sem prej tudi govorila o tekočih pudrih. Rimmel ima tudi, oziroma vse znamke ima, jaz osebno najbolj uporabljam tega od Maybellina, od Revolution ali pa od Rimmela Stay Matte. Zdaj sem si ful dala tukaj, ampak uporabim tak malo manjši čopič, ki je bolj tak fluffy. Pomočim, potresem. Zdaj preden, da si zafiksiram, še enkrat pogledam, da sem res fajn zblendala, ker se hitro daje te tekoče stvari v gubice. In takoj, ko to naredim, grem čez, potapkam, ne vlečem, zato ker če zdaj tek potegnem, bom odstranila, kar sem dodala. Torej potapkam. Jaz grem pol z suhim pudrom sem še tu po sredini obraza, torej po te coni, kjer imam tudi najbolj masno, oziroma tam, kjer sem dala concealer. Ker nočem, da je moj obraz čist mat, ker je to ful nenaravno in tako zgleda umetno. Lahko vidite, da se mi že počasi v veke prijema, pač puder in concealer. Tu na veke si daš res ful tanko plast pudra oziroma concealerja, jaz si dam oboje. In isto preden, da si zafiksiram, si hiter pač pravim, ker se takoj da v gubice, pač res minuta. Tega ni nikoli preveč na veka. Evo, končale smo puder, zdaj gremo na oblikovanje obraza in najbolj pomembne stvari za oblikovanje obraza so te. Bronzer, rdečilo in highlighter. Meni osebno najbolj pomembni je bronzer, ker oblikuje obraz. Torej mu dodamo sence, z njim lahko tudi kaj zmanjšamo, ker temna barva pač daje občutek, da gre nekaj na not. Torej ponavadi ličnice si zožamo, nosila zožamo, oziroma samo dodamo barvo, dimenzijo obrazu, ker naš obraz naravno ni iste barve, ampak ker si damo puder, pa zgleda tak flat. Torej bronzer. To je bronzer, ponavadi so rjavkasti, fulkrat so lahko preveč oranžkasti. Recimo meni je ful všeč ta od Physicians Formula, malo je dražji. Drugač pa druge znamke, sem gledala, da so bolj taki pepelnati, ne ful oranžkasti, da ne te cele oranžne. Pol najdi, da si en čopič, ki je mogoče malo bolj tak ozek, ampak še vedno fluffy, tako kot je ta, ali pa takega. Zdaj za ličke je to ful boljš, da je tak, pač malo pod kotom, vse takih čopičev je ful. Za mogoče po čelu in druge je pa fajn, da je ta navaden tako velik fluffy čopič. Svedno, ko nekaj pomočim, otresem. In grem po čelu. To grem čisto na rahlo, nič preveč, ne si prenadebelo, ampak ta bronzer je tudi ful fajn in ni premočen. V bistvu si da malo barve na obraz, sploh če imate visoko čelo, si lahko v bistvu ful znižate oziroma zmanjšate čelo s tem. Recimo, jaz imam te kosti dosti močne, tako da grem ponavadi tako tu. To so take minimalne stvari, ko jih mogoče kdo sploh ne opazi, ampak ja. Če imate brado dolgo, si jo lahko zmanjšate s tem. Jaz vedno dodam malo barve na nos, si ga ne ožam. Zdaj, če bi hotela si nos narediti oži, bi sem šla pri strani s temno, tako. Zdaj to naredila. Ali pa če hočeš krajšega, si sem s temno greš tukaj. Torej, zdaj za ličnice bom vzela ta ozek del. Če ne vete, kje imate ličnice, je najboljš naredi ta fish face. In zdaj ti pol udrenut. Ne iti od tukaj z bronzerjem, od usnic, ampak poj tu nekaj od sredine, nekaj takega. In na vzgor. Nikoli ne tako, ker bo šel do usnic. Torej, nekaj od sredine in na vzgor. In tudi ne na pač pod ličnico, ampak je bolj, da greš tako kaj takega. Zdaj, če ne uporabljate rdečila, si lahko tudi z bronzerjem v bistvu ličke poudarite. Jaz fulkrat sploh ne nosim rdečila, ampak si dam sem bronzer. Si rada tudi da malo na veke bronzerja? V bistvu tako, ko nek lifting narediš. Dodaš kot neko senčilo skoraj.
Rdečilo, vem, da ga moj punce ful rade, jaz ga imam tudi rada, ampak vsak dan ga ne nosim. Isto od Physicians Formula imam tega, ko ni tako močen, nimam rada onih ful rdečih, oranžnih ličk. Uporabim tak čopič, lahko bi uporabila tudi istega, v glavnem take fluffy, velike čopiče uporabiš za take stvari, predvsem za ličke. In se nasmejiš. In se ti ponadi ličke izbočijo. Torej, za bronzer narediš fish face, za ličke. Zdaj, eni pravi, ne si da tu rdečila, meni je to ful všeč, tako da bom vam pač najprej pokazala, kako si ga dati popravim in bolj kakorkoli hočete. Torej, rdečilo gre v bistvu nad bronzer. Torej, ne se bada, da imate tu bronzer, to se mora vse spojiti. Torej, v bistvu nad bronzer si ga daš tukaj. Vidiš? Lahko si ga povlečeš čist malo bolj dol. Tu, sem. To je pa čist po želji. Kar se tiče bronzerja, rdečila, v bistvu vsega, si rajš postopoma gradiš intenzivnost, ko pa da si daš prvo bam, imaš modrico skoraj od bronzerja in vsega. Naslednja stvar je highlighter, ki ga jaz skoraj ne uporabljam več, ampak vem, da ga moje punce še vedno rade, tako da jaz ga na strankah ponadi uporabljam zase. Jaz sploh ne nosim več toliko make-upa, nikamor ne hodim, tako vsi mi ne hodimo nikamor, ne? Ampak ko pa grem na kako posebno priložnost, si pa vedno dam highlighter. To pa pride nad rdečilo, torej tukaj je bronzer, rdečilo, highlighter, ampak vse se mora spojiti, ne sme biti vmes črta. Jaz bom uporabljala tega od slik. Ta je v prahu, imaš tudi kremne, v kremni so tako malo, moraš paziti, no, ampak ja, te v prahu so pa dosti in grem. Isto tako bolj fluffy čopič, mora biti bolj košat in grem tukaj. Vem, če vidite? Ja, vidite. Meni je to ful lepo, eni mogoče ni, ampak ja, kot sem rekla, jaz si bolj za posebne priložnosti to naredim. Highlighter lahko daš tudi na kakve druge predele, recimo na čelo, ampak ne preveč, ker lahko izgleda, da imaš masno čelo. Tudi na nos jaz ne rada ful preveč dam, zato ker imam malo čud nos in ja, gledam. Si pa ful rada dam ta highlighter nad usnico. Tukaj, ker mi tako lepo obrobi usnice. Wow, in potem, ko bom dala šminko, se bo ta rob še vedno videl. Ful lepo, no? Lahko se ga bi dalo tudi tukaj malo, ampak nočem zdaj pretiravati. Evo, zdaj pa prije moj najljepši del. Obrvi, to si jaz naredim vsak dan, to čini imam nič na obrazu, si naredim obrvi, bom rekla, skoraj vsak dan. Obrvi je milijon izdelkov, imamo svinčnike, različnih barv, jaz imam seveda malo temnejše, ker imam temne obrvi. Imamo take flomastre, recimo svinčniki so taki pač te navadni, imaš pol te ful tanke, ko si jih ven navrtiš. In pa senčke. Zdaj, jaz osebno uporabljam svinčnike, kar pa vem, se zavedam, da je mogoče malo težko za kako začetnico, tako da jaz pol začetnicam ponadi predlagam te senčke, ker so bolj nežne, malo lažje pač kontrolirati se, svinčniki so pa dost grobi. Zdaj, kar se barv tiče, če imate ful svetle obrvi, pa da ste blond, ali pa da ste res, pač da imate svetle obrvi ful, ne uporabiti temnega svinčnika, prosim. Imaš ful teh svinčnikov, blond otenkih, temno blond, bolj takih ashy blond otenkih, ne uporablja tega. Tudi jaz imam recimo, jaz imam naravno črne obrvi, pa če pogledaš, imam črne dlake, pa uporabim dost tak svetlo rjav svinčnik za pač čez celo in pol za detajle grem s temi malo temnejšimi, kak lasek narišem, ampak v glavnem grem pa svetlejšo, ko pa imam svoje obrvi, ker moje so res temne. Torej, če imate bolj svetle obrvi, ne idi v pretemno barvo, bolj da greš bolj svetlo, pa pol dodaš kak lasek, kako luknico zafilaš. Isto je pri senčkah, torej nam recimo te so primerne za mene, za eno bolj svetlimi oziroma srednjerjavimi obrvmi je pač bolj, da si vzame svetlejšo. Tudi tu vidite, da imate nam recimo svetlo pa temno. Za svetlo greš ponadi pač v tej sprednjih predeljih, tukaj vam bom pokazala oboje, pa bom pol še drugo svinčnikom naredila. Najboljši čopič za obrvi je ta, tak tanek, pa na trikot, drugih ne moreš uporabljati na obrvih. Mislim, da ima esence ful fajnega, tak zelenija, ga tudi imam nekje, ta je od Zoeve. In s tem lahko delaš ful tudi podrobnosti, pa tudi nafilaš si lahko obrv. Jaz bom zdaj šla senčko, kar sploh ne delam več, ampak bom probala. In sledim svoj liniji.
Sledim svoji liniji in si pač zafilam, kjer imam bolj, kjer imam take luknjice. Lahko se tudi lačice s tem riše. Recimo, jaz si prvo po liniji grem, pol pa te grb obarvam. Zdaj, kar se obrvi tiče, je tudi ful pomembno, kako si jih poleš. Torej, ne si jih polec, skor nič. Razen, če imaš tukaj pač unibrow, da imaš pač povezano obrv, si sam res tukaj en centimeter po polje. Tu si nič ne polit, pusti te kot imaš, ker je naravno, da imaš tukaj spredi bolj razmršene. Isto po vrhu, ne si polit obrvi po vrhu. Razen, če imaš tu eno dlako, si jo po polje, če jo ostalo si ne polje, od spod se polje obrvi, ne na vrhu, ne tukaj, razen, če je unibrow, kot sem rekla. Probajte obdržati čim bolj naravno obliko svojih obrvi, ker to vam paše na obraz. Jaz imam malo tanjše, kot so naravne, ker imam jaz ful debele obrvi naravno, pač tako res. Moške obrvi imam, pa še temne so, tako da si jih malinkost bolj populim od spod in pol, ko si jih narišem, so kar debele, bom rekla. Smo imen video na YouTube, kak si naredim obrvi, takrat sem si jih malo drugače naredila, ampak še vedno je dost dobra tehnika. Torej, najprej si lahko narediš to spodno linijo in potem si začneš filati. Ampak ne grem zdaj na debelo po vrhu, ampak te na gor potegnem. Tako tiček malo bolj poudarim. Recimo, jaz imam ful temne obrvi, mi je ful težko si z senčilom pobarvati. Če imate pa svetle, je pa perfektno, pač da si ne preč na debelo naredite. Jaz vam bom zdaj pokazala točno, kak si jaz naredim svoje obrvi brez senčila. Za svinčnik je potrebno malo vaje, da ne pritiskaš premočno, da ne delaš take dolge potege, ampak take kratke. In seveda, da si ne izbereš pri tem svinčnik. Torej, začnem s tem malo svetlejšemu. In se začnem tukaj, spredi. In v bistvu potegnem to linijo. Si kar tek malo svinčnik nastavim po strani, ne grem tek svinčnik, pa si potegnem debelo črto, ampak tek po strani, v bistvu naslonim svinčnik. In delam take potege, da si zarišem to linijo. Pravi te krtačke dobite že na teh svinčnikih. So ful pomembne, ker v bistvu zmehčaš te linije, ko jih naredi svinčnik. Oziroma tudi senčilo lahko naredi mogoče premočno linijo. Pol začnem v bistvu ko neke dlačice tu risati. Tu nočemo imeti tisti kvadrat. Tuk, tuk. To je grdo. In tukaj probam biti čim bolj nežna, čim manj, kak bi rekla, natančna tu spredi, ker mora biti tu razmršen del. In fulkrat vidim, da si punce preveč polijo tu odznotraj obrvi. In se pol pač malo tok razmaka, to žal ni lepo. Pol grem počasi na to zgornjo linijo. Tu si pa že začnem bolj zarisovati. Da je bolj natančno, da lepo oblikujem obrvo. Skozi sproti pač češem, da vidim, da ni kaj premočno, kje moram še dodati. In pol grem na spodno linijo. Isto probam čim bolj natančno zarisati, kolikor se da. Zdaj delam to z debelim svinčnikom, torej ne z onim ful tankim za dlačice. Ampak v bistvu sem dan celotni obrvi barvo. Recimo, jaz imam to obrvo bolj tako ravno, ta je pa malenkost bolj tak. Tako da jih malo drugač pobarvam, pač gledam sproti. Nikoli nista čist sistema približno. To je to, kar se tiče tega svinčnika. Ta od Revolution, ta nek svinčnik že verjetno poznate, ta je temnejši in s tem v bistvu grem v te predele, kjer imam pač take luknjice, kot vidite, če te grbo češem, imam tu luknjico in to zafilam. Tu imam tudi luknjico. S tem sem lahko ful bolj natančna in take dlačice v bistvu rišem. Zdaj zadnje cajte ful uporabljam tudi flomaster, ki je še bolj natančen in bolj naravne ščetine naredi. Ta je dost svetl za moje obrvi, ampak je glih prav, ker nočemo ga temnega. S tem lahko prav dlačice narišeš, vam bom pravila pokazati. Gleda ful naravno lahko.
Zdaj, eni imajo radi fulbolo nerazmršene obrvi, ne preveč dodelane. Jaz imam rada malo dodelane obrvi, tako da mogoče komu to preveč. Približno sta si podobni, a ne? Zdaj, kar se tiče gelov, jaz ne uporabljam gelov na obrveh, razen če si hočem posvetliti, takrat uporabljam tisti gel, ko je tak za blond obrvi. Ker meni kar te dlačice mi kar stojijo na mestu, če vam pa ne, imate pa gele za obrvi, ki se jih nanese pač zdaj, po koncu. Ok, in smo že pri senčkah, to pomeni senčilih za veke. Jaz vam bom pokazala eno tehniko, ko je taka ne bolj enostavna, ne bolj primerna za vse tipe oči, vendar imamo vse enakih oči. Jaz imam masne veke, to pomeni, da se mi hitr te senčke, pa tudi puder, čeprav sem ga zafiksirala, se mi vseeno čez dan, ne vem, čez ene 5 ur se mi bo začel gubice nabirati. Čeprav zdaj izgledam, kot da se kul ne bo čez 5 ur recimo, tako da jaz uporabljam še primer za oči. To pa je stvar, prez katere jaz ne živim, sploh če hočem, da mi make-up drži cel dan, pa če imam senčke gor. In... Ja, jaz imam tega od Elfa, ampak to se da kupiti, mislim, da sem v Ljubljani v Millerju. Tudi druge firme imajo primerje za oči, za sence. To si dam še čez v bistvu puder in oni puder v prahu. In s temi ostanki, kar vam na čopiče spet malo zafiksiram. To tudi pomaga, da je barva bolj intenzivna. Ni nujno, da sem za masne veke, lahko tudi za bolj intenzivno senčilo. Pri očeh je ful pomembno, kakje imamo tu čopiče, bolj kot pri vseh drugih stvarih. Pri očeh je najbolj pomembno, da imaš ta čopič, tak fluffy, mehek, malo večji čopič, to je zato, da zabrišeš linije, nočemo imeti onih trdih linij od senčk, teda ta je must, tega moraš imeti, bolj kot kjerkakoli drugega. Ta je za nanašanje senčke tukaj, namest tega lahko imaš tudi prst, recimo, za tapka, tako da ta ni toliko nujen kot ta. Pol so pa te malo manjši, tudi bolj fluffy, recimo meni osebno ta. Torej, neke take oblike si najdete. Ta je od Essence, ta je od Make Up For Ever, tako da ni treba, da imate iste firme. Sam recimo te sajni trije osnovni čopiči, po mojem mnenju. En bolj natančen za pod očmi, za tukaj malo bolj natančne linije, pol ta za naveko tu, ta za blendanje, torej za zasenčenje senčka. Zdaj, jaz, če bi si delala sama make-up, bi šla v bronzer in si bi naredila tukaj s tem fluffy čopičem tak prehod. Na to je ni malo teže, si pač ne predstavlja s takim velikim čopičem, kak narediti, vam bom pokazala, kak si zarisati, kje gre senčilo. Torej, bom naredila zdaj tukaj tak kotiček, to se imenuje pahljača, torej svetlo, nekaj vmes in temno senčilo pride. Jaz bom si najprej zarisala, vedno gledaš, da si zarišeš senčilo in pol tudi eyeliner bom pokazala, da ne greš pod to mejo. Torej, kot da bi povezal spodno linijo z zgorno. Nikoli ne greš senčilom tu čez. Torej, če si daš tak, recimo si probaš en čopič ali pa neko palčko da tak na nos in pol si pomeriš s to spodno linijo, torej od tu dol nič senčila. Zdaj lahko si z enim čopičem držite in si pol pač pobarvate tu. Lahko pa enostavno si prosto pobarvate. Pa ne iti preveč visoko. Torej, tu nekje si naredimo tak trikotniček. Tu uporabiš tako temno srednje rjavo barvo. Jaz imam rada mat za take stvari. Kot da bi zafilala z barvo ta zunanji kotiček oči. In lahko tudi malo tak na špiček na tem, ni pa nujno, lahko tudi na okroglo, odvisno od oči. In pol vzamem ta moj fluffy čopič in to zblendam. Na tem čopiču nimam barve, sam blendam to, kar imam že na veki. Na drugi strani bom naredila isto. Jaz zdaj kar uporabljam to od obrvi, v bistvu ta svetlo rjavo, ker pač so take fajne mat barve. Lahko tudi bronzerja, oziroma verjetno imate kako paletko in pač gledajte, da je malo temnejša mat rjava barva. Ne pa črna, ne pretemna, da ne. Je boljši cvetlejšo, pa če se zmotite, da je lažje pobrisati. Torej gledam, da je ta linija. Sem si tu napackala. Ta linija in ta trikotniček.
Ok, zdaj bo verjetno vprašanje tistih, ko imate povešeno veko, torej nimate vdrto veko. Recimo, jaz ko pogledam gor, se mi še vidi tukaj veka. Ene, ko pogledate gor, se vam ne vidi ta veka, ampak se vam vidi sem ta del. V tem primeru lahko narediš isto, kar sem jaz zdaj naredila, ampak jaz bi šla z rjavo, recimo grem z bronzerjem, ne s temno rjavo, grem mal više, torej grem čez to kost. Grete više z barvo, da se sploh kaj vidi, a ne? Tako da kar malo pretiraš in greš bolj proti obrvem in pobarvaš tukaj. In ko uporabljaš senčke, ne mežat, ker pol ne veš, kako zgleda, ko pogledaš, ampak probi gledat in tam, kjer se vidi tvoja veka, tisto si pobarvi, ker tisto se bo tudi videlo, ko boš pač gledala, ne, ko boš mežala, ker ko mežimo, zgleda vse čist drugače, pa odpremo oči, pa polovica stvari se skrije, a ne. Pol nekatere imate mogoče malo povešeno tukaj. Vedno vse tek na vzgor. Tudi jaz, ko nimam recimo povešeno, grem vedno bolj na vzgor, ko nek lifting. Pol si grem jaz tukaj na spodnji liniji, s takim malo bolj oskim čopičem, bolj natančnim, si grem isto z rjavo barvo, mogoče malenkost temnejšo, lahko tudi isto, ko sem jo imela tu v kotički. In si zasenčim še ta spodnji del. Ne pretiravam, ne nič na debelo, res čist nežno. Zdaj, to bi lahko v bistvu bilo to. Ni treba, da daš tu senčko, ker že vidiš, da je tu svetlo, tu je temno. Ampak jaz rada dodam kaj bolj bleščečega mogoče. Recimo za sredinsko barvo lahko tudi kako barvo uporabiš. Nam recimo tako oranžno bronz, mogoče tudi kakje pink, te bronzi, odvisno kar vam je všeč. Te svetleče senčke je ne bolj s prstom nanest, ker se ne bolj vidijo, so ne bolj pigmentirane. Nočem zdaj ful preveč, ker je pač to dnevni make-up. Pa bi že tudi tu končale nekatere tiste, ko mogoče niste navajene preveč make-upa. Jaz bom to malo stopnjevala. Za notranje sveke bom uporabila ta mini čopič in bom izbrala eno tako skoraj belo svetlečo. In jo bom nanesla v te notranje kotičke. Ker tako malo odpre, ko to uporabiš. Kar se tiče senčki, je to to zdaj. Pol bomo pa šli še v večerni look, ampak še pred tem je treba narediti eyeliner. Če gledate moje videe, veste, da je to moj najljubši eyeliner od L'Oreal Flash Cat Eye. Je v obliki flomastra, ni tuš. Tuši so ponavadi oni, ko imajo tanjše te dlačice in so bolj, taki bolj mokri so, taj pa flomaster. Ima tudi pomagalo, torej, da si lahko te cat eye narediš. Tak ali pa tak ali pa tak. To je mogoče dost uporabno za katero, sam še vedno lahko kiksneš malo. Imaš tudi gel eyeliner, jaz sem včasih ful te gel eyelinerje uporabila, pol sem pa ta eyeliner spoznala. Mislim, da 10 euro nekaj takega. V bistvu je pri eyelinerju dost podobna tehnika kot pri senčkah, recimo, ko smo si zarisale tiste kotičke. Tukaj isto gledaš, da si povežeš to spodnjo linijo in greš navzgor, torej. Kot da bi hotel povezati to linijo in jo podaljšati navzgor. Jaz vedno začnem tukaj, torej ta wing, nekako bi rekla wing. Tako imaš ta cat eye, a ne? Najprej si to zarišem, kje bo, torej pod kakim kotom bo, do kje bo, to si naredim najprej. Pol šele potegujem celo črto in do kje bo imela. Zdaj tukaj je isto pomemben tip oči, recimo, če imate ful povešeno, ne greš z eyelinerjem, recimo, da bi imela eno tako povešeno, ne boš z eyelinerjem šel tu čez, ker se bo vmes presekal. Torej ga skrajšaš do tam, kjer pač se ti ne preseka. Ko govorim povešena veka, ne mislim, da ste povešene, samo tako se reče ti po oči. Tiste, ko imate povešene veke, če si naredite eyeliner in pogledate, imate kar naenkrat črno vse, oziroma nič se ga ne vidi. Tako da v tistem primeru jaz fulkrat se izogibam eyelinerju, ga sploh ne uporabim, ampak mogoče senčko bolj zatemnim ob obrvi. Ob trpalnicah smo da reči. Torej, najprej si zarišem. V bistvu kar malo položim ta svinčnik, kot sem prej položila čopič. Gledam, kje imam to spodno linijo, naredim samo cik, skoraj nič ne vidite, ampak to je to. In vedno gledaš naravnost, ne mežiš, ker ne veš, kam moraš dati, če mežiš. Eyeliner ni enostavna stvar, tudi če vam zdaj nek trik pokažem, bote rable vajo, tako da ne obupati, vadite, še, jaz vam še zdaj kdaj kak dan, ko si čist kiksnem eyeliner, ampak se da vse popraviti. Torej še enkrat. Ok,
Zdaj imam približno narejene, kjer bojo te wingi in zdaj je ful lažje delati nam. Ker če greš z eyelinerjo od tukaj in ga vlečeš, ga lahko vlečeš v nedogled, tak da. Zdaj pa začnem delati po celotni obliki. Če hočete ful tankega, si narediš pač tankega, moraš biti pazljiv in greš res čisto ob trepalnicah. Prav grem jaz ponadi pač na konc tega winga, torej tega cat eye-ja. Zdaj lahko zamežiš, ker glavno obliko že imaš in zdaj sam povezuješ pač linije. Mi se je vseeno fajn malo pogledati, da vidiš pač, kako vse zgleda in kaj je treba popraviti. Hočeš malo daljšo to ali ne? Hočeš debelejšo? Tudi wing si malenkost podaljšam. Zdaj, kot sem rekla, če imate tak, si ne podaljšati. Na tej strani imam jaz tako malo lazy eye, to pomeni, da imam več placa na tej veki in ponadi si tu malenkost debelejši eyeliner naredim kot tukaj. Ker tu, če se naredim predebelega, mi zakrije pol veke, tukaj imam pa več placa na veki. Pač vsi imamo ta lazy eye ponadi. Tako da, moraš se pač malo upazovati in ugotoviti, kaj ti paše. Ok, eyelinerja nista dvojčici, sta pa sestri, tako obrvi, a ne? Jaz za dnevni make-up ne uporabljam barvice, če bi hotla si malo bolj odpreti oči, če imate bolj male oči, si daš v to vodno linijo, torej notranjo linijo, bež barvico. Bela mi je malo preveč umetna, jaz si reč dam bež barvico, za zvečer si dam pa kako črno. Tako da zaenkrat je to to za oči in zdaj gremo na maskaro. Maskara je taka osebna izbira, jaz imam milijon maskar, ker ful rada probam nove maskare. Imaš ponadi te s plastičnimi ščetinami, pol so one silikonskimi ščetinami, ene so malo bolj tanke, recimo ta je tanjša, ta je malo debelejša. Odvisno, kakje trepalnice imaš. Recimo tiste silikonske jaz uporabljam samo v primeru, da hočem pač, da so moje trepalnice res, da se ne lepijo skup. Se mi zdi, da jih lepo razporedi, ampak mi pa bolj goste naredijo te plastične ščetine. Od Maybelline so meni ful všeč maskare, vedno, redko kdaj sem razočarana z Maybelline. Catrice Essence, jaz sem še eno od BU tam, danes bom uporabljala od Catrice in od Essence. Najprej bom šla s ta veliko, za volumen, za gostoto in bolj še ta osko za malo bolj detajle, a ne? Kar se tiče maskare, verjetno to ste ne bolj navajene delati, paziš, da ne greš sam po teh konicah, ampak da res greš od korena in jaz tako malo cikcakam. Pa ne gledati tak, pač ne gledati gor, pa si delati maskaro. Boljš, da gledaš navzdol, pa mogoče imaš tukaj ogledalo, pa si tak in je najlažje, če ne ti je težko, a ne? Zdaj, če se ti kaj vtisne na veko, ne se sekirati, pustiš, da se posuši in zameš eno palčko za ušesa in pol čisto tako malo pobrišeš. Mogoče mi bo zgodilo zdaj to, ker se mi skor vedno, ampak sploh ni panike. Jaz to dodam še malo več intenzivnosti. Se vidi razlika, mislim, da se. Zdaj, ene si rade daje na spodne trepalnice tudi maskaro, jaz si čist malo dam. Nadi bolj tu na zunanjo stran. Če se vam zdi, da je predebelo, tako se meni zdi tukaj spod, ker je preveč produkta na novi maskari, vzamem to takoj za obrvi in uberem malo produkta do. S tem bi lahko tudi nam, če se ti sprime trepalnice, jih lahko lepo razporediš. Evo, tukaj se mi je zgodilo en upsi in imam malo maskare na veki. Bom počakala, da se posuši in bolj pokazala, kako se čisto enostavno odstrani. In že smo na ustnicah. Ok, kar se tiče ustnic, so tudi spet taka osebna izbira. Imaš tekoče šminke, ki so ponavadi mat. In dost močne, potem imaš te glose malo barvite, potem imaš te glose z malo barve in je v bistvu tako tekoča šminka, ampak ne mat. Potem recimo jaz imam ful rada ta lip balm, ki ima malo barve. Tako za vsak dan si sam to naredim. Potem imaš kremne šminke, tudi močnejše šminke. Zdaj, kar se tiče za vsak dan, kot sem rekla, jaz si dam lip balm in ta glosek.
In to je to. Če bi hotela malo bolj močne ustnice, bi uporabila tudi svinčnik. Ponadi gledamo, da je svinčnik iste barve kot šminka. In si greš sam po robu in potem si nafilaš šminko. Te tekoče mat šminke jaz rada nanašam s čopičem. Ker ne grejo na ustnice tako na debelo in bolj sem lahko natančna, v bistvu kot da je imela svinčnik. In sledim robu. Zdaj, če hočete večje ustnice, pojte milimeter čez, ne ful čez, čez svojo ustnico. Zdaj, na ta make-up look bi si lahko dala tudi kako temno šminko, rdečo, bordo, ampak za vsak dan ne. Tudi čez mat šminko jaz rada dodam glos. Ker jaz imam naravno take, dost imam neke, mislim, nimam gubastih ustnic, ampak imam gube v ustih. Pač to so od mene mače izgledke, ne imajo gube, pa ne, ker smo stare, take smo pač od nekdaj. In se mi zdi, da mat šminka še bolj poudari tiste gube in ko da, si dam pa glos, mi pa zdi, da imam bolj take mesnate ustnice. Zdaj, če hočem večje ustnice, pa če res grem sam milimeter čez rob. In ponadi ga naneseš pred šminko, ampak meni je fajn, da imam kremne ustnice, da lažje obrobim usta. In zdaj grem spet čez šminko, da zakrijem ta lip liner, ker je malo temnejši. Da bi tudi sam šminko naredila večje ustnice, ni nujno, da narediš svinčnikom. Sploh te tekoče šminke so dosti prekrivne in če imaš čopič, lahko narediš nov. Da vam še to pokažem, tukaj recimo sem si napackala maskaro, pa tudi tukaj. Zdaj, ko je posušena, v bistvu grem samo s palčko, s čisto palčko in tako naredim. In se pobriše. Zdaj, če se ti zdi, da si si malo mogoče kako senčilo stran spravila, si pač gre še malo čez, ampak ni tako agresivno. In pikic več ni. Jaz sem si pobrisala ustnice, ker imam rajšone svoje naravne. Evo, to je to za dnevni make-up, oziroma bom rekla vsakdanji make-up. Za ene mogoče to preveč, lahko spustiš eyeliner, kamot, lahko karkoli spustiš, kar se ti ne zdi cool, lahko tudi ne uporabljaš pudra, tako ga jaz ne, večinoma. Zdaj pa bom to stopnjevala v večerni make-up look, bom malo zasenčila bolj na temno oči in dodala umetne trepalnice. Torej, najprej bom začela s senčkami, lahko dodam tudi kako barvo, zakaj pa ne. Recimo, kaj bi lahko izbrala. Mogoče kaj bolj takega. In bom kar šla v ta, taj kar močna rdeča. Ok, ve lahko izberete temno rjavo, jaz bom vzela pač to malo rdečka, so da malo popestrim oči. In gremo ta kotiček tukaj, ker sem prej risala ta trikot in pol grem navzgor. Probajte vedno nam, če ne znate kontrolirati senčila, da ne gre čez to linijo, probajte pač vedno v to smer, da je senčilo. Isto pri senčilu jaz rajši ne dam preveč naenkrat in postopoma dodajam. Ta glavni del barve naneseš tukaj in potem počasi blendaš malo bolj navzgor, da je malenkost bolj dramatično. Všeč mi je ta barva taka, ali bordo. To isto barvo uporabim tudi na spodnji liniji. Tukaj lahko zdaj tudi malo debelejš naredim, kot sem zdaj. Malo bolj dramatično. Zdaj za to sredinsko barvo bom spet vzela eno temnejšo. Se bom še odločila, ne vem, mogoče kaj takega. Zmešano s tem. Da malo rdečkasto, to je kar močno. Pa bi dala to. Ja, lahko dam to. Why not? Dark. Ne skrbi za eyeliner, bomo šle malo čez. Ta svetli del pa pustim. Ok, recimo, da bi hotla ičem po malenkost temnejšo, recimo teh
Та така темнорјава во те кутичке туке. Ми па нујно крежи уна барадос. Сенс остварла. Те кадар не нашамо те фул темне, тешке барве, се фулкрат згоди да јо пач превеќ нанесемо и пол нам паде на туки на личке. Узамем та пудер у прахо и сам убришем. Зе понади јаш ќе си делам фул екстремни драматичен мейкап лук, понади нардим прво очи и пол образ за тоа да се не обременијам с тем. Ampak glede na to, da smo iz dnevnega v večernega šli, pač je bila to naša edina opcija. Torej, popravim eyeliner. Zdaj, maskara ne bom nič popravljala, ker si bom itak dala umetne trpalnice. Če si ne bi dala že prej maskare za dnevni make-up, bi si jo zdaj dala pred trpalnicami. Torej, fajn je, da si maskaro naneseš, zato ker si mu tisto, ki ima te svetlejše dlačice in da si ne daš maskara, se bojo pol videle tvoje svetle dlačice pod temi umetnimi trpalnicami. Kar se tiče trpalnic, so ful naravne, so one ful dramatične, so neki vmes. Najbolj pomembno je, da je ta trakec mehek, da ni trd, ker pol se ne prilijepi. Je gibljiv, če ne se pol ful težko na veko prilepi. Te mislim, a so iz DM-a ali pa so iz Primarka. Shima cool trpalnica, oni Kiss v Millerju. Primark ima ful fajn trpalnica, ful poceni, ampak tako je zaprtek, da. Jaz sem si tudi eno obdobje na eBayu naročala. Point je, da so res mehke. Zdaj trpalnice bojo vedno predolge. Večini ljudi, redko kdaj mankero stranko, koji niso predolge trpalnice. In zato jih je potrebno odrezati, ampak še prej jih pomeriš, tak da si daš isto trpalnico si nastaviš, kot da bi si jo nalepo. Jaz ne grem zdaj čist do konca tukaj. Lahko tudi zapreš oči in pogledaš, da ne gre tukaj predaleč, ta je predolga. To mi naredi žalostno očko, tak da tukaj moram odrezati, isto pri te liniji moram odrezati. Tri ščetine. Odrezala. Jaz jih odrežem na zunanji strani, zato ker če ne, če odrežem na notranji strani, bo tukaj pol tak, ne bo prehoda, ker trpalnice so od malega do največjega in tukaj hočeš imeti najdaljše, tu pa najkrajše. Tako da jo vedno na zunanji strani odrežeš. Kar se tiče lepila, ponadi imaš zraven lepilo. Pri tistem lepilo je edina stvar, da moraš malo počakati, ko ga naneseš, si ne daš direkt na veko, ker bo spolzelo, ker še ni lepljivo in moraš malo počakati, malo popihati. Jaz imam pa to v duo, ta zeleno lepilo, to se takoj posuši in še čopič ima in mi je ful fajn. Tako da, ker nanesem to gor in pol že lahko bolj ko nekar prilepim, ne rabim ni čakati. Pri onem navadnem modrem duo lepilo moš pa čakati in imam ceta čakati. In pol ponadi prinesem trpalnico na veko, ponadi na sredini malo stisneš. In pol kotičke zalepiš. Še vedno lahko malo premikaš, če se ti zgodi, da daš preč na desno ali pa kaj. Tiko ob trpalnice, ne mimo. So dramatic. Zdaj na trgu so različne trpalnice, tako da pač v svojem okusu si izbereš nekaj, ali bo čist naravno, ali bo bolj dramatično. Je čist na tebi. Dajmo še to zalepiti in bolj sem nazaj. Jaz bolj rada moje trpalnice z umetnimi tek stisnem. Ponadi imamo eno palčko, lahko tudi s pinceto, še kdaj nekaj ploščatega in prst. Jih tek stisnem skup, da se spojijo. Zato je tudi fajn, da imaš maskaro, zato da se lažje prime te umetne trpalnice na tvoje. Obstaja tudi enojne trpalnice oziroma v čopkih, tisto ponadi uporabljam na kaki nevesti, ki se ekstra joka ali pa da mogoče in niso udobne trpalnice. Kar se trpalnice tiče, prvo, ko si jih daš gor, itak je nekaj čudno, ampak pol se navadiš. Zato je pa pomembno, da so trakci mehki, da ni preveč boleče. Jaz si še rada grem z maskaro malo
čez, pa ne čez celotno dolžino umetnih trepalnic, ampak samo po svoji, da se mogoče še malo bolj spojijo. Prej sem tudi govorila o svinčnikih, kadar je pač ta nočni make-up, si jaz rada dam črno barvico v to vodno linijo, ampak zdaj, če imate ful male oči, mogoče se temu izognete, ampak meni je to ful všeč. Dolgo si že nisem dala barvice na notranjo linijo, da se kar malo jočem. In kadar si jaz dam še barvico, si rada tako zabrišem to linijo, ker senčke pa barvico spojim. Kadar imam pa take močne oči, se pa sploh izogibam temnim ustnicam in jih imam rada, da so nude. Malo svetlejše kot moja naravna barva ustnic. Zdaj so punce, ki delajo oboje, torej temne oči, temne ustnice. Meni osebno je boljše, če da poudariš eno stvar. Ali imaš nežne oči, močne ustnice, ali imaš močne oči, nežne ustnice. Če hočeš oboje, čisto tvoja stvar. Ja. Meni je bolj všeč, da na eno stvar daš pozornost. Ok, da odstranim ta moj... Au, trak, me že kar malo glava boli. Evo, to je to. Upam, da ste se kaj naučile. Če imate še kakšna vprašanja, mi lahko date v komentarje. Bom probala še kak make-up video narediti. Mogoče bolj za kak smokey eye, za kakje bolj močne ustnice, kak pin-up. Mogoče kaj bolj tak tematskega, to je bilo pač, probala sem pokazati čim več stvari naenkrat, vedno je še kaj, ko lahko poveš, pa pozabiš ali pa ne moreš se dati v eno lekcijo, bom rekla, tak da. Drugače je ful pomembno, da dosti vadite, ker tudi če gledate en tutorial, ne boste kar znale, morate vaditi. Tak da ja, jaz sem dosti vadila, sploh eyeliner. Drugače pa hvala za vašo pozornost, lajkite ta video, komentirajte, če vam je bilo všeč in ja, upam, da sem vam pomagala. Čau, čau!